da tudi tam precej zgodovine. To, ker se rekli na eni strani karantanija, na drugi strani druga svetovna vojna, to sta dve zelo občutljivi temi za Slovence. Ker karantanija seveda je bolj kot ne zadeva, ki je bila seveda potem prekinjena in, in nam ostaja bolj kot mit. Ne? In tudi pravzaprav je, tudi danes se goji kot mit. Potem je samo vprašanje, ali mora nek narod imeti mite, ne? Ali je to zdaj v 21. stoletju še nujno, ali je bilo to res nujno, prav gotovo je bilo v 19. stoletju, ko se je ta meščanski narod začel vzpostavljati. Takrat najbrž je bilo. Ne? Danes je vprašanje, če rabimo Krantanijo, kralja Matjaža, če rabimo vse te pripovedi, ki so vezane, če pravimo, da se je potem pravzaprav veliki hijat naredil, veliki zev v slovenski zgodovini ni šlo tam naprej, ampak je šlo z nečesa novega. Ne? Se pravi, 19. stoletje nas je drugače postavljalo, nas je postavljalo po vzorcu drugih narodov, ki so se konstituirali. Druga svetovna vojna je občutljiva tema, prav gotovo, ampak veliko bolj narejena občutljiva, kot pa je v resnici tisto, kar nam zgodovina svojimi fakti pripoveduje. Namreč zgodilo se je to, da tisto, kar se je dogajalo znotraj Ljubljanske pokrajine, ne, ki je bilo pravzaprav grozovito, da se je kot zgodba razširila seveda še potem na vse druge, kjer pa takšnih antagonizmov znotraj slovenskega naroda ni bilo. Tudi to je treba seveda kdaj povedati in tako naprej. Ampak jaz še vedno mislim, da so tudi drugi deli pravzaprav življenja bili, ki so premalo pripovedovani. Recimo, vedno se tudi pri teh pri pouku zgodovine in tako dalje obešamo na te velike prelomne trenutke, premalo pa na tisto pravzaprav, zaradi česar smo ljudje ostajali in narod je ostajal, zaradi tistih mirnih obdobij, obdobij sožitja in tako naprej, recimo razcveta gospodarskega ali kakršnega koli. To se pa na nek način izgublja ob teh velikih akcentih. Tako da, evo, ampak je bilo tudi včasih tako, ne, in še prej včasih, ne, če se spomnim, kako so nam stari starši pripovedovali, potem vidimo, da smo pravzaprav, da kar naprej perpetuiramo iste probleme, pa jih ne znamo rešiti. Hvala, gospa Skok. Ja, zato, ker pravijo, da zgodovina se ponavlja, ne? Ampak jaz upam, da del zgodovine naše se ne bo nikoli več ponovil. Ne? To je tisto, kar smo si želeli, ko smo se osamosvajali. Je pa tako, ne smemo pozabiti, da slovenski narod je obdržala ravno katoliška in krščanska vera in pa seveda naša kultura. In na to moramo biti zelo ponosni. Mi imamo zelo pestro kulturo, zelo slikovita je naša zgodovina in vse nazaj do Karantanije. Nažalost pa vidim, da naša diaspora to bolj ceni kot mi sami tu doma. Jaz, če greste na internet, boste našli o Karantaniji ogromno prispevkov, ki jih ima naša diaspora objavljene. Jaz pa mislim, da mi moramo predvsem iz zgodovine črpati za prihodnost. In to je tisto, kar se želimo pogovarjati tudi v tem času pred volitvami, kako bomo naprej peljali to našo zgodovino oziroma naš narod. In prav je, da zgodovino se piše z neko distanco. Ker tu sedimo, mislim, da vsi tisti, ki se še, ker mogoče tudi ki spomenimo ali pa tudi izga pripovedovanja. In lahko rečem, da jaz sem šla tudi za to politiko v začetku, ko smo ustvarjali državo, ko smo se borili v prvih vrstah za to novo državo, tudi zaradi tega, da se bo enkrat končno nehalo lagati o tem, kaj je bilo, pa tudi, da ne bo naše mladine to več obremenjevalo. Jaz imam tudi otroke in si želim, da imajo neko zdravo osnovo za nadaljno prihodnost našega naroda, da jih ne bojo bolel greh iz preteklosti in zato moramo vzeti odgovornost za to, kar je bilo, popraviti krivice, narediti novo osnovo za zdravo prihodnost, ker če so gnili temelji, tudi hiša ne stoji in to je tisto, kar se moramo zavedati. Dobro, če se od sebinskih vprašanj malo pomaknemo k problemom, ki spremljajo samo šolanje, pa me zanima vaš pogled oziroma pogled vaših strank na šolnine. Vemo, da v tem mandatu so bili že nekateri predlogi za uvedbo teh, tudi glasno nasprotovanje. Se vaše stranke zanimajo za šolnine ali ne? Pa če želimo to pa pri gospodinu Drobniču.
Glede, mi načeloma nismo za šolnine, vendar en minimalni prispevek vsakega, ki se šola v smislu odgovornosti, pa dobro početje. Kolikor imate vi pravzaprav čisto vsako reč za ston, je potem nič vredna. Vi se lahko kar po dolgi in počes pisujete in to je neodgovorno početje. Tako imamo zdaj v Sloveniji, da se študentje zaradi statusa potem študenta pisujejo kje do 35. leta ali kaj se vem, zato da lahko prek študentskega servisa delajo. Veste, to je neodgovorno davkoplačevalskega denarja do tistih, ki hodijo za 400 evrov v službo in plačujejo davek. Nekdo se pa malo heca z državnim denarjem. A veste, in to bi radi naredili to odgovornost. Ne, da jih pahne in se na osnovi tega zgodi segregacija. Zato smo pa rekli, sem rekel, jaz štipendijski zakon spremenimo. Tako da je trikrat več štipendij, ampak si tudi preko štipendij odgovoren do svojega šolanja. Ja, imaš štipendijo, če delaš redno šolanje. Če pa ne delaš redno šolanje, morda se ti zgodi zaradi zdravstvenih razlogov, to je opravičljivo, ampak če pa ne delaš, potem pa hvala lepa. Adio šolanje in adio štipendija. A veste, to ni, tako je to ko v službi. Bi šel k liberalicam, ali kaj? Ne, bi šel k liberalicam. Odgovornost je treba. A veste, ne morate imeti vi pri 25 letih samo pravico. Imate pravice zelo velike kot otrok pri enem letu starosti. Potem je pa pravica in odgovornost se vse bolj izravnava. In ne morete reči, da je samo na ta način. Torej, ena oblika odgovornosti je treba uvesti. Ne pa šolnina, ki naredi diskriminacijo, da revni ali tisti s slabšim stoječim statusom se ne more upisati. To pa ne sme biti razlog. Ja, seveda, jaz si tudi polnoma se strinjam. Tukaj pravzaprav nimam nobene pripombe, kakšne velike, zelo tega, ker tudi jaz pravim, seveda popolna svoboda, zahteva seveda potem neskončno odgovornost. To je pač to. Sem pa seveda zato, da za osnovne šole, mislim, da so osnovne šole in tudi srednje šole, ker so postale na nek način obvezne, v resnici brezplačne. Ampak potem naprej, ne, zdaj, ali je to sistem s šolninami ali preko štipendij ali s krediti ali kako, pravzaprav to je pa treba na nek način vendarle doreči. Nekaj je seveda vezano na naše tradicije, na naše navade, to se ne da kar z nekim državnim odlokom prelomiti, ne, treba vendarle iti v take zadeve malce bolj subtilno, ker najprej ljudje jaz vedno pravim, ampak seveda so pa tudi čisti vzorci, kako se da to doseči. Druga stvar je pa seveda, zakaj je danes drugače. Jaz mislim, da ni samo študentom do tega, da je študentsko delo, ampak gre predvsem tem svetlo-temno silim delodajalcem predvsem do tega. In seveda ti tudi kreirajo politiko. Da, vse to se lahko potem kasneje še na to, ampak še gospa Skuk, če vi prosim. Jaz bi se najprej spomnila, da smo v tistem prvem mandatu, ko sem sedela v poslanskih klopeh, ravno ženske poslanke smo dosegli takrat 40% olajšave za študentsko delo. Moram reči, da se je to pa mečko ni zrodilo zdaj v drugo smer, ne? Tako da so te študentska leta se zelo podaljšala. Tudi jaz na hčer, ko pritiskam, da naj malo zaključi to svojo šolanje. Tako je, ne? Nek način je treba omogočiti, ker normalno ne bomo nikoli vsi enaki in bo treba omogočiti vendarle tudi neko karierno štipendiranje in pa sistem kreditiranja, da potem se vrača, ko nekje dobiš službo. Dejansko je pa treba zagotoviti, kako so rekli kolegi, po naši ustavi bi moralo biti vse brezplačno od vrtca do srednje šole, ker se določa, da morajo med starši možnost izbire, kako bojo in kje bojo izobraževali svoje otroke. Vendar se to še ne udejanja, zato mi zdaj pa res začnemo borbo za to, da bi tudi vrtci, kjer piše v zakonu, ne, da so del vzgoje in izobraževanja, potem tudi bili brezplačni, zaenkrat če niso. Srednja šola, vemo, da smo zdaj uspeli s to prehrano mečkom približati temu cilju, da je malo cenejše za starše, ampak problem je pa štipendije in pa izmenjava študentov. To je pa tisto, ki nas čaka, jaz mislim, še v prihodnosti. Zdaj vidim, da se mora vsak malo znajti, ni